Martin Schmidt. Komaj da se je uvrstil med 50-terico, samo 114 metrov in pol v današnjih kvalifikacijah. Visoko je prišel, no, potem pa ga je posrkalo tam na doskočišče. Razmere podobne kot pri Timiju, 9,5 točk odbitka bo za 129 metrov. 10 metrov krajši od Timija. Schmidt je trenutno padel na 14. mesto na norveški turneji. Za Schmidtom bo na vrsti Anže Lanišek. Na 9. mestu je trenutno Konstantin Schmidt. Timi Zajc pa krepko vodi, Jelar je četrti. Tu je sedaj.